Začeli smo pač z obnovo vašega jedra v Breginju. Uredili smo pač muzej, ki ga zdaj pač Pavel Tonkli pelje naprej. Jaz sem pa nekih predmetov smo imeli že odprej doma, ker sem jih pač jaz, nekaj jih je bilo doma, neki so mi jih pač prinesli sošolci že v osnovni šoli. In to smo potem pač začeli nadgrajevati in dopolnjevati in tako je nastala ta zbirka, ki je trenutno pred vami. Osnova zbirke so predmeti iz Prve svetovne vojne. Zraven je pa še v bistvu mizarsko orodje starega očeta in pa orodje za popravilo, oziroma tudi izdelavo obutve in pa tudi ostalo kmečko in pa drugo orodje, ki so ga pač vsak dan uporabljali. Tudi sam naziv zbirke 115-17 pove, tudi večina vojaških predmetov nekako izvira iz pogorja Stola oziroma z vasi, ki ga obdajajo, z Breginjskega kota in pa tudi delno Žaga, Srpenice. Jaz sem nekako 25 let nazaj začel z popravilom obutve v Kobaridu, pa sem odprl čevljarsko delavnico in sem pač iskal tudi stroj za šivanje, za popravilo obutve. In med drugim sem pač naletel na tudi tale stroj, ki mi je pač pritegnil zaradi tega, ker je en prvih čevljarskih strojev. In potem v bistvu je pa naknadno pač nekako prišlo na dan še to dejstvo, da je pač povezan z Prvo svetovno vojno, kajti med Prvo svetovno vojno so ga avstrijski vojaki uporabljali v pologu za popravilo obutve in pa druge opreme pač vojaške. Ohranil se je na Blekovi domačiji, odkoder je pač potem preko enega posrednika z Volč prišel do mene. Težko bi se opredelil prav za posamezen predmet. Na eni strani so to pač ročna dela vojakov, na drugi strani seveda stvari, ki so bile pač nekako pridobljene na pogorju Stola. In pa seveda tudi te stvari, ki so pač, ne vem, se pravi mizarsko orodje, ki je pač bilo v lasti mojega starega očeta. Dokler bom pač jaz mogel, bom se s tem ukvarjal, potem mislim, da bo pač nadaljavil mlajši sin. Dodali bomo še pač en kos, se pravi malo starejše zgodovine kota, se pravi arheologijo Breginjskega kota. To bi potem nekako zaključilo to našo zbirko. Večina pač bo še zmeri posvečena dogodkom in pa predmetom iz Prve svetovne vojne. Bo pa v sklopu seveda ostalo pač nekaj teh predmetov za pač domačo kmečko rabo in pa mizarsko orodje.